Okay, po tej polurni zamudi lahko gremo dejansko pogledati malo osnovno matematike. Do kje ste vi zdaj že prišli? Okay, wow. Zdaj, eno vprašanje, ki se zmeraj tukaj pojavlja, je, mi vas tukaj učimo matematiko, ne? Kakšne so šanse, da boste imeli v srednji šoli matematiko? Ja, če si ne boste glih kupili za 1000 evrov na leto, ne? Pol majhne, ne? Tako da to je problem, ki ga jaz zaenkrat še ne znam razrešiti čisto dobro. Ne vem, kaj naj bi vam svetoval. Maste pa druga orodja, podobna matematiki, recimo Sage, ampak niso niti zdaleč na tem nivoju kvalitete, kot je ta. Tako da tam bi se, tisti je pa nek tak software open source. Tako da, kaj ne vem, kaj pa vem. Zaenkrat delamo z matematiko. Ok, se pravi, namen današnje lekcije je, da ponovimo matematiko. To, kar se vsi ful spomnite še iz računalniškega praktikuma pred nekaj leti. In potem v preostanku predmeta se bomo pa raznim temam posvečali, recimo, če kar tle pogledamo, ne, imeli bomo analizo, ravninsko geometrijo, linearno algebro. Letos nam ne odpade en teden, tako da ten bomo zatlačili zaporedja. Statistika in verjetnost, pa kako se naloge dela s pomočjo matematike. Potem pa tukaj, kaj imate za ocenjevanje, če še mogoče to pokažem. Ne, vsak si izbere en projekt. Ne, in sicer tukaj spodaj je izbira. Tukaj se vidi, kdo je kaj izbral. Okej, tako da tudi recimo, če bo recimo samo, ne, izbral, ne vem, nekaj, ne, pa bi vi radi imeli to, petek samo, tu pa ga probate podkupiti, ne, da ne bi on tega delal. Je pa teh tem tlele kar veliko in so tle gor opisane, takole na kratko, ne, vem, predstavi smerne odvode na ploskvi, to tega ne boste delali v vakumu, to je nadgraditev tega, kar bomo mi delali na predavanjih pa na vajah, prvo ko prvo, da se ne boste zdaj gledali, kva je zdaj to, a ne, ampak da neko snov predstavimo. Zdaj, nekaj je mogoče srednješolske snovi, ampak nismo se pa toliko zelo obremenjevali, da mora biti nujna srednješolska snov. Kakšna od te snovi boste videli, da je za fakulteto. Ideja je pa vsekakor, da ni zdaj tako toliko komplicirana matematika, da ste najprej en mesec matematiko študirali. To ne bi bilo nekaj, kar je tako prilično, kakor toliko razumljivo, da že nekako imate zadosti izkušenj matematičnih. Se pravi, eno bo iz analize, ena bo iz geometrije, se pravi, predstavi neko geometrijsko dejstvo, to bo tudi na podlagi vaj, ki jih bomo imeli, a ne, in je tukaj zdaj precej izrekov in vi si pač izberete kakšen od teh izrekov in ga predstavite. Pa boste videli to, vse, kaj to pomeni, da ga predstavite, boste videli, pol kaj bomo to delali na vajah, tam zdaj razlagal. Okej, potem pa tudi, da sestavljate naloge s pomočjo matematike, a ne, in tukaj so pa katere naloge možne. Naloge, ki se računa, recimo, da vam pokažem, ta je taka tipična. Recimo, da imate tole, ne? Da hočem podati dva vektorja in pol naloga je, da se izračuna kot med njima. Zdaj, kaj bi radi, ne? Radi bi, da je lep kot, se pravi, da kot more, če je kot tako 7 pi, 7/30, pol vas bodo čuden gledali, ne? Če je to odgovor. Se pravi, hočete, da je kot nekaj normalnega, lepega, hkrati hočete pa, da tudi te vektorji nimajo takih nečloveških koordinat. In potem se mora to izideti. Kako se zdaj lahko pomagamo z matematiko, da se to izide, da naredim, da so in lepi vektorji in smiselni koti, pa ne tako, da je kot zmeraj nič pa 90 stopinj, mora biti tudi kdaj kaj drugega. Ali pa recimo, če pogledamo še eno, ne, tako preprosto, no to je pa naloga, kjer zagotovo pa če samo srednješolsko znanje, ne, da delate, recimo, delate naloge iz deliteljev, ne, in hočete dajati ljudem deliti največji skupni delitelj, ne. Zdaj tukaj spet, ne, to ni kulturno, ne, če so števila tako, uno, trimestna praštevila najmanjša, ki delijo to, ne, pol bodo ljudje vas sovražili, ne. Po drugi strani pa nočete, da tukaj skozi ena piše pri delitelju, ne. Take nalogice. In zdaj, kako se zorganizirate, recimo, da hočete narediti to za cel razred, ne, pa mogoče dati vsakemu svojo nalogo ali pa karkoli, v glavnem, da vam jih ne zmanjka. Kako bomo to je pa, kje smo ti projekti, no, kje so bili, tle spodaj. To je pa ta tretja naloga, no, pač te tri, to je to.
Okay. Jaz mislim, da ni to ful grozen velik dela in da se boste pri predmetu kljub temu kaj naučili, kar se zihar boste. Ok, no, ampak danes bomo ponovili matematiko. In zdaj mogoče, če še enkrat, pač nima smisla, da se zanašamo na to, kaj smo slišali pri praktikumu pred leti. Torej, matematika je sistem, nastal je v osnovi kot sistem za simbolno računanje. Kaj je simbolno računanje? Simbolno računanje pomeni, da zna program oziroma računalnik računati simboli. Se pravi, ne samo števili, ampak tudi simboli, pa natančno. Recimo, ali zna matematika tole poenostaviti? A plus b na kvadrat, krat a minus b na kvadrat in zna poenostaviti v 4ab. To je osnova simbolnega računanja, ker računam simboloma a pa b. Poleg tega zna računati natančno, recimo sinus pi dvanajstin. Ok, najprej mi povejte čist tako, a sinus pi dvanajstin se da zračunati tako natančno s nekimi, da bodo neki koreni pa nekaj vam prišlo? Ker kaj, s kje bi vi izhajali, da bi sinus pi dvanajstin zračunali? Ja, se pravi, sinus pi šestin, kar vemo, koliko je, ne? Menda, kaj je sinus pi šestin, vemo? Ja, se pravi, polovični kot pol, ne, zatem, ne. Okay, se pravi, tle, no in recimo matematika seveda to obvlada in pa vam da nek odgovor, ne. Lahko pa rečete tudi za vsako stvar, da hočete imeti numerično aproksimacijo, pa lahko poveste, koliko decimalk bi radi, recimo tisoč, ne, in pa dobite tisoč decimalk. Zdaj, ne vem čisto točno, koliko teh decimalk naj bi bilo pravilnih. To je zelo težko najti v dokumentaciji. Ok. Ta druga stvar, ki jo je pomembno vedeti, je, da matematika deluje tako, da ko delate z matematiko, v resnici hkrati poganjate dva programa. In sicer poganjate program, ki je ta vmesnik, ki ga mi zdaj gledamo, ki se mu reče frontend, s katerim oblikujete te zvezke, pa vse lepo zgleda. Pol je pa odzadaj kernel, jedro, računsko jedro, ki pa dejansko računa. Frontend kernelu pošilja račune in pol nazaj dobiva odgovore. In to lahko tudi, da vidim, če to še zmeraj dela, to lahko naredite tudi tako. Application, zdaj vidim, če ga bom našel. Nekje se skriva, ta bo težka, nekje se skriva še zmeraj kernel, da ga jaz poženem, tako da se pogovarjam z njim. Dobro. Boste verjeli, da se da pogovarjati. In tisto, kar je najbolj pomembno, je, ko vidite to, da vidite, kako sta se kernel pa frontend med sabo pogovarjala in gledate tele zapiske tukaj, ki piše in ena, out ena. Ne? In ena je bila ta prva stvar, ki se jo je frontend kernelu poslal, out ena je pa odgovor, ki ga je kernel nazaj poslal. Pol tlele imamo in dva, out dva, in ne. Vidite pa tako, imam in štiri, out štiri, trojke pa ni. Zakaj trojke ni? Trojke ni, zato ker preden sem, če se spomnite, preden sem šel to zračunati, ne, tako sem naredil, glejte, najprej sem to zračunal, ne, če se spomnite, hop, pa sem dobil, no, zdaj sem dobil in 5, ne, pa sem pa to celico kar popravil, ne, zdaj pa to in 6, in 5 pa nisem, si ga pa povozil. In to se je dobro zapomniti. Dobro se je tudi zapomniti, da če grem sem gor, ne, pa nekaj napišem, a je 100, ne, pol se bo mogoče naslednjič spraševal, kako to, da je tle a je 100, tle pa piše 4ab, a ne bi morali pisati 400b, če sem pa a, ne, definiral. Ne, treba je gledati vrstni red. Najprej se je to računal, pol to, pol kasneje se je pa računal tukaj, ki je in 7. In to lahko zmedo povzroči, če imate te celice tako, da je vrstni red, kako so se računale, drugačen, kot je pa v notebooku. In jaz zmeri priporočam, da zmeri karkoli delate, da tega tako ne delate, da greste kar malo gor pa malo dol računati, ampak da si zmeri delate kot en tak dnevnik, kako ste računali, se pravi, to celico, to celico, to celico, to celico. Tako da potem na koncu zmeri, če rečem, tle grem evaluation, quit kernel, rečem pok, ga pobijem, bum, a vidite, ker so vse številke tle zginile? To pomeni, zdaj je un kernel je šel, ker sem ga pobil, vse, kar je bilo v njega naloženo, vse definicije, vse je pozabil. Tako da, če hočem zdaj še enkrat zadeve dobiti nazaj, moram vse te celice še enkrat zračunati. In zdaj je zelo dober,
če so te celice v ta pravem vrstnem redu. Zato, ker jaz se ne bom zapomnil, kakšen je ta pravi vrstni red računanja. Potem pa, če hočete kar vse celice v eni sekciji evaluirati, recimo, ne vem, tlele, simbolno računanje, a ne, glejte, jaz lahko, vidite, tukaj jaz lahko, ker dvakrat gor kliknem, se te oklepački celice zapirajo, podpira, jaz lahko se poselektiram cel ta section, pritisnem Shift Return in se bo po vrsti vse zračunalo tukaj noter. Zdaj malo traja, da se kernel štarta, zdaj on razmišlja, kaj bo s tem kernelom. Tak, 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 in se je zračunal, in zdaj imam pa le, jih imam, ne, ena, dva, tri. Okay. To je tisto, kar morate, zato ta front-end kernel poudarjam, zato da se zavedate, da se to tako zgodi, zato da ni pol presenečenje, pa da zmeraj lahko pogledate te ine pa aute, kakšen je bil vrstni red. Kje pa se v praksi presenečenje zgodi? Zgodi se vam, da nekaj delate, pa recimo definirate AE10. Pa pozabite, da ste AE10 definirali, pa nekaj drugega računate, pa po nesreči uporabite A, pa se pa čutite, za kakšni rezultati so, ker ne veste, da je A10. Okay? To je taka tipična zadeva, ki se vam lahko zgodi. Dobro, poglejmo si še tele zvezke pa celice. Kako so zdaj vsi teli, kako so zdaj najprej, kako so zdaj vsi te narekova, kako so zdaj vsi teli naslovi narejeni? Vidite, tukaj se da zapirati pa odpirati te naslove, če kle gor kliknem. To so, kot vidite, je zvezek, to je en dokument v matematiki, se imenuje zvezek, je organiziran v celice, kje se za celica konča, pa začne se vidi s temi oklepajčki na strani. Zdaj, a vidite tukaj, kaj je tak trikotniček zraven? To pomeni, da je celica zaprta. Ja? Taka majhna pikica je tukaj, lejte, tukaj morate pogledati. Tukaj se vidi ta tale harpuca. Le, vidite harpuca? Ta harpuca pomeni, da se da to odpreti. Ja? In če ga dvakrat, zdaj pa lahko odprem, če je naslov, odprem tukaj lahko pa tudi na to harpunco dvakrat kliknem. In pol se odpre. In pol vidim, kaj je not. Maste tudi tole možnost, da recimo čisto ta zunanjo celico poselektiram, ali pa kar kontrol, pritisnem kar Ctrl A, potem grem pa tukaj pod Cell, pa imam, kje imam Close All, Grouping, ne, Close, ja, Close, evo, aha, pod file, ne. Včasih se je to dalo. Ko ne, convert ni, to ni, to ni, grouping ni. Close all subgroups, tole, opens all subgroups, ja. Če rečem close all subgroups, se bo vse zaprl. Duf. In se je čisto najbolj zaprl, kolikor se je dal. Ne? Lahko pa rečem cell grouping open all subgroups. Zdaj se bo pa falil sem, zdaj se bo pa vse odprl. V glavnem, kar hočem povedati je, da glede na to, da boste zdaj 2 meseca uporabljali ta program, open, tako, zdaj se je pa vse odprl. Da se splača malo znati ga uporabljati, ne? Da se navadite na te celice. Ja, no, zdaj kako pa te naslove pa to dobimo? To pa takole deluje, če se tole, upam, to ste že delali. A vidite, ko se sprehajam gor pa dol s kurzorjem, ki je navpičen pa vodoraven. Zdaj je navpičen, zdaj je vodoraven, zdaj je navpičen, zdaj je vodoraven. Kadar je navpičen, recimo tukaj, če kliknem, bom pač padel sem noter in potem lahko nekaj pišem tukaj. La, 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 la. Ja? To ni nič takega. Kadar je pa vodoraven, pa lahko pritisnem, kliknem in zdaj se je vodoravna črta naredila. Ja? In če zdaj začnem tipkati, se bo naredila nova celica. In potem recimo, če grem s puščico dol, zmeraj kadar vidim vodoravno črto, če začnem tipkati, bo prišla nova celica takrat. Ja? In zdaj, če kar začnem tipkati, bom dobil tako imenovano računsko celico, ki je namenjena računanju, recimo 2 plus 2. Ja? Če pa hočem kaj drugega, recimo naslov ali pa tekst ali pa kaj takega, moram iti pa najprej tukaj le pod cell, ne? Pod format style, vidite, format style, tukaj si lahko zberemo, bo title ali bo subtitle ali kaj bo. In tudi, ki so neki shortcuti. In tak, ki se ga je dobro zapomniti, je 7, Ctrl 7 ali Alt 7 ali kaj vem, kaj bo pri vas. Se pravi, recimo, da bi jaz rad besedilo pisal, potem rečem Alt 7 in se začne besedilo delati. Zdaj pa ni računska celica. Če se pa zmotam, a ne, pa se nekaj narobe natipkal, pa lahko itak spremenim. Poselektiram celico. Aha, tole še poglejte. Kaj je razlika med tem, da to naredim? Se pravi, poselektiral sem
besedilo, ali pa da grem, pa tle kliknem na tole. V enem primeru sem samo poselektiral, če tako naredim, sem poselektiral samo, izbral sem samo besedilo v celici. Kar pomeni, da lahko zdaj s tem besedilom nekaj delam. Če pa to izberem, zdaj pa nadzorujem celo celico. In ena izmed stvari, ki jo lahko nadzorujem, je, kaj je njen stil. In grem lahko v format style in izberem en drug stil. Recimo rečem, to je pa tekst. In se spremeni v tekst. Ali pa rečem, ne, to je pa natural language input. Ne. Wow, kako je fancy. Ne. Subsection. Pa sub-subsection. In se spremeni v sub-subsection. Ko boste delali svoje projekte, pa domače naloge, dejte razmišljati, pa malo uporabljati te naslove, pa podnaslove, pa ko imate spremno besedilo, a ne, se ga napiše takole v besedilo, da lepo zgleda, ne, da ne tako zgleda, kakor da je to narejen z pisalnim strojem z leta 55, vse skupaj. Da zgleda. To je pomemben del tega, a ne, ko prezentiraš, ko daš nekaj od sebe, še posebej, če daš to nekim učencem tam, ne, pač ne morate pričakovati od njih, da bodo lepo delali, če ste vi krcali. Ne. Jaz sem že videl veliko testov, ki je očitno, da je nekdo test sfotokopiral, tako da je test, ki je že bil predtem trikrat sfotokopiran, razrezal na papirčke, pa jih zalepil selotejpom skup, pa naredil novo fotokopijo. Ne. Zdaj, to je mogoče bilo fajn pred dolgimi, dolgimi leti, ne, ampak zdaj pa najbrž je boljš, če znate računalnike uporabljati. Čeprav po drugi strani, če imate ful slabe, nečitljive fotokopije, lahko morda upate, da jih ChatGPT ne bo znal prebrati, ki jih bodo na fotki pokazali. Ok. Poglejmo si zdaj, kako se dela pa matematične stvari. Aha, bomo naredili odmor. Kako se naredi kako se tipka matematiko? Lejte, da se pisati take stvari, kot je koren iz 2, a ne, pa integralni znak, pa tako naprej. In tukaj so nekak trije načini, kako lahko vse te prelepe izraze tipkamo. Ta prvi način je, da si odpremo palete. Tlele pod paletami imate palete. In zdaj recimo lahko pogledate paleto Basic Math Assistant in jo odprete. In se tukaj pojavi paleta. In zdaj lahko klikam. Recimo, da hočem jaz tukaj nekaj natipkati. En integral hočem narediti. Ne? No. In rečem, aha, jaz bi pa računal integral in najdem tukaj za integral in kliknem integral. Tukaj na tole kliknem, klik in se mi pojavi. In zdaj, ko se je to pojavil, čakajte, bom dal še malo, mogoče da dam še malo večji font, ker imamo ful velik prostora. Evo, a vidite, in potem se tako pojavijo tele lukence. Med temi lukencami se stabom premikam. Stabom se premikam med njimi. In zdaj jih lahko izpolnim nič. Pa pritisnem tab, ena, pa pritisnem tab, x kvadrat, dx. Pa ko hočem zračunati, shift enter, pa se zračuna. Se pravi, da se delati s paletami. Palete imajo še eno zelo koristno zadevo. Recimo, da hočem na paleti, da vidim en simbol na paleti, recimo, kaj pa vem, koren, tlele, vidite, kaj je koren, tak mečken, tle. Če se gor postavim, pa počakam, mi pove, kako se ga natipka, keypad entry, kaj pa piše, piše keypad entry, da to je control 2. Se pravi, to pomeni, da jaz namesto, da tipkam po tej paleti, lahko tukaj napišem control 2. Control 2, pa se pojavi kvadratni koren. Ne? Od 81 je 9. Se pravi, paleta je koristna tudi za to, da se naučite, kako se kaj natipka. Recimo, kaj pa eksponentna funkcija je pa, ki imam eksponent, tlele eksponent v spodi, control 6, ok? Ctrl 6, A, tab, A na, koliko je A na nič? A na nič je ena. To je prvi način, s paletami. Drugi način je s tipkovnicami, smo glihkar ugotovili, kako se tipkovnico dela, tako da pogledate na paleti, kako se nekaj naredi, pa tudi tukaj lepo insert se da gledati. Superscript, vidite, Ctrl 6, a ne? Ok. Potem je pa dobro vedeti, da včasih si pa ne želite imeti simbolov, pa želite napisati tako, da je brez simbolov. Naprimer, na mesto koren iz 2 lahko napišete tako koren iz 2. In čist vsako stvar v matematiki se da napisati brez teh
posebnih simbolov. Recimo, tale vsota tukaj, a ne? Če želim, se jo da natipkati tudi tako, da se jo da brez posebnih simbolov, pa subskriptov, pa superskriptov. In če želite zvedeti, kako bi se to natipkalo direkt, samo z besedilom, uporabite ukaz input form. Rečete input form, pa tisto, kar vas zanima, pa vam on pove, kako se to natipka. Recimo tale zgornji integral. Input form, kaj je input form od tega? A, kaj se je zgodilo? Rekel je, input form je ena tretjina. To je zato, ker ga je najprej izračunal. No, matematika je polna takih trikov, da ne dela čisto tako, kot bi hotel. Se pravi, jaz sem hotel zvedeti, kako se to natipka, pa je rekel, to se natipka kot ena tretjina. Zakaj? Ker je najprej izračunal, koliko je ta integral, pa rekel, ja, kako se pa ena tretjina natipka. Če hočete, da to drži, mu rečete hold. Hold prepreči, da bi se izračunali. Evo, zdaj pa vidim, kako se natipka. Takole, integrate. Je lahko poskusim. Kako dela integrate. Tako. Se pravi, še enkrat, zatipkati lepe simbole, imate paleto, paleta vam tudi pove, kako se dela s tipkovnico, ta najbolj pogoste zadeve, ki jih tipkate, se verjetno splača s tipkovnico razdelati, da ne klikate po paleti, ker ste pol počasni, pa zapomen si, da se izmeri da tudi vse z navadnim besedilom narediti. Če recimo vi imate eno stvar v matematiki narejeno, pa jo boste pokazali študentom, se res spolj spodob, a ne, da ste za zgled, se pravi, mora biti narejen kakor to klepo. Recimo, jaz se trudim, da bi vam tele zvezke naredil tako, da je lepo naštevanje narejeno, a ne, pa da so lepi podnaslovi pa naslovi in upam, ne, da se vas bo kaj prijel, ne, da boste enako delali. Ne, hočem, da delate bolje kot jaz. Evo, to je ta prav, to je ta prav, to je ta prav standard. Ne? Čakajte, snemam. Bomo naredili pauzo, samo naredili pauzo zdaj. Aha, zdaj je čas za odmor. Naredimo pauzo, pa bomo pa šli gledati, kako se pa pač ponovili bomo osnovno računanje. Večinoma vse, kar zdaj razlagam, se bomo učili čez prakso. Kar pomeni, da to pomeni, da ko bomo kdaj delali kakšne zadeve, naloge, bom jaz okrog hodil, a ne, pa vas bom žuciral, zakaj so naslovi grdi. To je to. Ja? Dobro, poglejmo si zdaj tisti del, ki je nekako bolj bistven in to je simbolno računanje. In zdaj, ene par stvari je dobro vedeti. Recimo to, da z F1 dobite pomoč za kjero koli funkcijo. To je dobro vedeti. Se pravi, na tip, če imate funkcijo, gor kliknete, pa F1 pritisnete, pa dobite pomoč. Matematika ima zelo, zelo dobro dokumentacijo s primeri za vsem živim. No in zdaj, že prej sem govoril, da če hočete kaj izračunati, morate narediti celico. Se pravi, vidim, ko vidim vodoravn kurzor, pritisnem, je vodoravna črta, če zdaj začnem tipkati, se bo nekaj napisalo in zdaj kako izračunam, tako da pritisnem Shift Enter. Lahko napišete v eno celico več računov, vsakega svojo vrsto. 2 plus 2, Enter, 10 plus 10, Shift Enter se bosta oba izračunala. Zdaj, načeloma je mogoče boljša praksa, da ne tlačite v eno celico veliko izračunov, ker pa jih ne morate sad ga posebej pognati. Kadar je pa smiselna celota, recimo, da imate definicijo funkcije, pa ima funkcija definicijo funkcije imate recimo tri primere, ja, to pa bi dal vse v isto celico, da je definicija funkcije v eni celici. To, kar se upam spomnite, je, da v matematiki je treba uporabljati oglate oklepaje, kadar kličete funkcijo, ne pa navadne. Se pravi, sinus od pi šestin se napiše z oglatim oklepajem. Ker če napišete sinus od pi šestin z navadnimi oklepaji, najprej frontend vas bo itak opozoril, da delate neumnost, ja, ker ve, da sinus funkcija, ampak potem opozarjam, ne, da lahko pridete do takšnih definicij, ne, koliko je sinus od x deljeno s kosinus od x. Je pokrajšal x. Ne. In zdaj, to je tako malo, ne. Pač. Lahko ješ prva aprilska šala v šoli, ampak jaz si jo ne bi upal narediti. Dobro. Definicije se bo uporabljali, definirate lahko kakršne koli simbole, funkcije in to enostavno tako napišete, da rečete ime simbola je enako, pa kaj je njegova vrednost. In zdaj pozorno glejte, a vidite, kaj je ime simbola splavo napisano. Splavo barvo je.
koga bom definiral, pa tukaj spodaj se spet, vidite, tukaj se pojavlja, pa tukaj se pojavlja, ja? Koga bom tukaj zgoraj definiral, so se vsi spremenili v črno barvo. S tem pa matematika pove, da ta reč ima neko definicijo, da je definirana in da ima neko vrednost in da pač morate paziti, da je definirana. Kako se pa oddefinira zadevo? Clear all, višina stolpnice. Tako, zdaj so pa spet vsi modri. Kako se pa oddefinira, da definicijo pobrišete? To, da bomo imeli nekaj črne barve, moralo biti pa modre barve, se nam bo v praksi zagotovo zgodilo. In ko se bo zgodilo, vas bom opozoril, aha, mogoče imaš pa po nesreči definiran nekaj. Dobro. Naslednja stvar, ki jo je zelo dobro razumeti, ker matematika to uporablja, je, kaj je to prepisovalno pravilo. Pa poglejmo, kaj je prepisovalno pravilo. Čakaj, jaz bom tole malo zaprl, ker je vsega ratalo preveč. Takole, pa bom rajši odpiral tam, kjer smo trenutno. Okay. Prepisovalno pravilo se v matematiki tako napiše. Vzorec, puščica, izraz. In zdaj je treba vedeti, kako se vzorce piše. No, kako se pa izraze piše, pa niti ne, zato ker to so pač poljubni izrazi. Recimo, kako bi si, kaj, in kaj je ideja prepisovalnega pravila? Prepisovalno pravilo je kot navodilo, ki pravi, če vidiš tak vzorec, ga predelaj v tak izraz. Preprost primer. A plus B na kvadrat minus x plus y. Če kjerkoli vidiš A, ga predelaj v 100. In je A zamenjal za 100 in mi je dal nov izraz. Ja? Tako da to je koristno za to, da lahko manipuliram seznam z izrazi. Lahko bi tudi napisal A plus B. In zdaj je tukaj A plus B zamenjal 100, pa je kvadriral. No, poglejmo si najprej, kako se piše vzorce. Pri vzorcih, to je to, kar je na levi strani puščice, pri vzorcih je tako, da če naredite podčrtaj za imenom spremenljivke, pomeni, da je to poljuben, da tam lahko karkoli stoji. Tukaj sem recimo, ko sem jaz napisal A plus B, to pomeni, da mora biti točno A in točno B. Če bi pa dal podčrtaj, bi pa to pomenilo, poišči tukaj noter, kjerkoli, samo da piše A plus B. Dajmo recimo zamenjati A plus B, da bomo videli, kaj se dogaja z banana. Tako, okay. Se pravi, kaj se bo zdaj zgodilo? Zdaj bo on iskal, kje se pojavlja ta vzorec. In ga bo našel tukaj, pa bo zamenil z banana, pa ga bo pa še tukaj našel, pa ga bo zamenil z banana. Ne. Kaj se je zgodilo? Celoten ga je zamenil z banana. Zakaj? Da vidimo. To pa takole ugotovite, da rečete, hej, kaj pa je input form od tega? Aha, to, ok, se pravi, nekaj se poenostavlja, kaj je pa full form od tega? To je v resnici plus. To je plus od te potence. Tale, tukaj je našel plus AB, ampak kar je bistveno bolje, da je našel, da je to vse skupaj plus, pa ga je kar zamenil z banano. Tako da, včasih so ta pravila malo. Hkrati matematika poskuša biti pametna pri teh plusih. Ne? Recimo, če tukaj napišem A plus B plus C, dajmo zdaj krat, da ne bo taka zmeda, dajmo takole pogledati, zdaj pričakujemo banana na 3, pa dobimo banana na 3. Kaj pa, če napišem A plus B plus C? A je tole oblike neki plus neki? Ja, je, če vemo, da je seštevanje asociativno, pa damo oklepaja. Ne? In še zmer to ve. Spravo, matematika se trudi to tako matematično uporabljati. Ampak, da se ne bomo preveč zgubljali v teh detaljih, gremo nekaj primerov pogledati. Se pravi, tako bi napisali adicijski izrek za sinus. Bi rekli sinus od, in tukaj je pomembno, da rečem, x je poljuben, y je poljuben, tako da dam podčrtaje, potem povemo, kaj se to prepiše. Pozor, samo na tej strani so podčrtaji, tukaj jih ni. Sej, če boste dali podčrtaj na to stran, ja, pač ne bo dober. Ne sme biti. Se pa mislim, da potem, ko računate, vas opozarja, da delate neumnost. Se pravi, podčrtaji so samo v vzorcu, ne pa potem v rezultatu, tukaj pri x-u. Dobro. Se pravi, še enkrat, kaj je razlika med tem, pa med tem?
Ta bo deloval točno in samo na sinus x plus y, točno na teh dveh simbolih x plus y, tukaj pa pomeni, da sta x pa y poljubna podizraza. Kako se pa zdaj to uporabi? Uporabi se pa, kako se uporabi, se ste že gor videli, uporabi se prepisovalno pravilo s tem ukazom poševnica pika. In sicer tako naredite, napišete en izraz, pa pa naredite poševnica pika, pa pa tukaj podate seznam prepisovalnih pravil, ki naj se uporabijo. Če je eno samo, lahko seznam tudi spustite, ampak jaz običajno sezname pišem. Se pravi, na tem izrazu uporabi to prepisovalno pravilo. Kaj bi se zdaj moralo zgoditi? Z neki sreče bo rekel, x je 2krat a, rekel bo, tole je x, tole pa y. Pa bo predelal, pa bi moral dobiti ven, evo, a je to naredil? Ja, je, ne? Sinus krat kosinus, kosinus krat sinus. Še enkrat, brez počrtajev se ne bi zgodilo nič, zato ker brez počrtajev reče, tukaj ne piše x plus y. Kadar pa piše tukaj x plus y, pa deluje. Zdaj pa deluje. Dobro? Kako se zdaj to uporablja? Najbolj osnovna uporaba je, da sam hočem nekaj zamenjati. Recimo x hočem zamenjati z a plus 1 tukaj not. Takole napišem. Zdaj, običajno bo v resnici tako, ne? Vi boste nekaj zračunali, pa boste to mogoče imeli v eni spremenljivki spravljen, pa boste pa hoteli dobiti x zamenjan za a plus 1, pa bi pač tukaj to spremenljivko napisal. Jaz zdaj tukaj kažem, kako se bo to išlo. Kakšno vprašanje? Ok, gremo naprej pogledat. Zdaj, ko definirate funkcije, matematike lahko definirate funkcije, se morate pa zavedati, da to ni nič drugega, kakor fancy prepisovalna pravila. To so še zmer prepisovalna pravila, ampak zgledajo kot definicije funkcij. In še ena stvar je, matematika jih bo avtomatično uporabila. In sicer tako definirate funkcijo, da vam kar takoj povem vzorec. Zelo se splača funkcija zmer tako definirati. Najprej poveste ukaz, ki zbriše morebitno prejšnjo definicijo funkcije f. To je zato, da se vam ne pomeša neka stara definicija z novo, ali pa če imate isto funkcijo definirano v različnih zvezkih, pa se pol to združi skupaj, ker to pošljate kernelu, on to daje na kup, pa ima pol čudno definicijo. Zato je zmeri dobro najprej začeti definicijo funkcije s clear all f. Potem pa funkcijo definirate. In sicer tukaj povem vzorec, katerega temu se reče glava, je ime funkcije f. Tukaj noter so poljubni vzorci, dvopiče je enako in kaj je rezultat? Takole. Spet, ker so to samo počrtaji, opozarjam, če boste tukaj le pozabili počrtaj, recimo, če boste tako napisali, to je zdaj funkcija, ki bo delovala, kaj boste povedali g od xy, se bo to zračunalo. V vseh drugih primerih bo pa, se pa ne bo nič zgodilo, poglejmo. Če rečem f od 2, 3, bi seveda mogel biti x2 pa y3, pa se bo nekaj zračunalo. Pa se zračuna. Pa če je x tolk pa y tolk, pa se nekaj zračuna. Pa če pač dela. Kaj pa g? G pa ne bo nič naredil. Zato, ker tukaj matematika takole reče. Reče, ha, a imamo v zvezi z g-jem kakšno definicijo? Pa gre pa reče, ja, imamo. Tole vemo. A lahko ta vzorec g x y priredimo temu izrazu? Pa reče, ne, zato, ker tole ni x. Pa nič ne naredi. In če vzorec ne deluje, pol sam namer pusti. In sam vrne nazaj isto, kot je dobila. Ne, in to isto tudi za g ne bo deloval, za a plus b. Ta bo pa deloval. Naslednja stvar, ki je dobro vedeti, je, da lahko funkcija ima več teh, kako se temu reče, več primerov, več vrstično definicijo ima lahko. Lahko definirate, kako slika nič, kako slika ena, kako slika poljuben n. In to lepo, čist lepo deluje. Recimo, če bi želeli, kjero funkcijo sem pa definiral tukaj, prepoznate. Kaj je to? To je eno zaporedje. Kjero zaporedje? Fibonačevo zaporedje. In če bi ga želeli tabelirati v matematiki, rečete table, pa poveste, kaj boste tabelirali, recimo h od n, od kod do kod gre n, pa se tabelira. Če bi želeli videti to v lepši obliki, lahko napišete column form ali pa table form. Zdaj se ne vidi, koliko je n. Lahko rečem, tabeliraj urejene pare n, h od n. To zdaj pomeni, tabeliraj to, se pravi, pare oziroma sezname dolžine 2, kjer imam n pa vrednost h od n,
Zdaj ne greš nič do 10, pa pokaži mi zadevo v tabelarični obliki. Ok. Kako bi pa definirali tako funkcijo? Recimo funkcijo. Če je x manjši od minus 1, pol je u od x minus 1. Če je med minus 1 pa 1, naj bo x, sicer pa u od x je 1. Kako se to definira? Poglejmo v matematiki. V matematiki lahko bi za if then else pisal. U od x je if, pa nekaj if je pisal. Se da. Ampak to je zmer grdo. Rajši vam naučim, da vas naučim, da se da definirati tako, da imate stranske pogoje. In sicer definirate, rečete, napišem vzorec, pol pa ta podpičje, slash podpičje, temu se reče stranski pogoj. Se pravi, u od x pri stranskem pogoju, da je tole izpolnjeno, je minus 1. U od x pri stranskem pogoju, da je to izpolnjeno, je x. U od x brez stranskega pogoja je pa to. In pa bo površčal in ko bo stranski pogoj izpolnjen, bo zadevo naredil. Ok, zdaj pa preden naredim plot. Zamislite si v glavi, kako izgleda graf te funkcije. Če je x manjši od 1, od minus 1 je vrednost minus 1, pol od minus 1 do 1 je x, pol je pa 1. Ok, zdaj bom pa narisal, da vidite, če ste si prav zamislili. Je bilo prav? Ste si prav zamislili? Upam. Ja. A veste, kaj je ena naloga, ki jo nikoli ne delamo, pa bi jo morali? A ste jo delali kdaj? Da vam asistent nariše graf funkcije, pa morate vi povedati formulo nazaj, približno, da bo tako izgledalo. To je ful dobra vaja. Ful pomaga pri razumevanju grafov funkcij. Sam v srednji šoli mene bi bilo malo strah tako vajo dajati. Ja. Pa da, ampak, a veste, kaj bi bilo? Ta prava vaja je, da rečeš, približno tako naj izgleda. Tukaj naj ima en pol, pa tukaj ima en pol, pa pol mora iti tako. Pa ni važno, če te pole zdaj čisto zadaneš točno tam, kjer morajo biti, samo da približno tako izgleda. Je tudi koristno. Ok. Poglejmo še naprej. Se pravi, kaj smo se zaenkrat naučili? Da lahko definiramo vrednosti, da je nekaj definirano ali ne, se vidi potem, ali je črno ali modre barve. Da lahko definiramo funkcije in to so pravzaprav prepisovalna pravila. In poglejmo zdaj še ponovno osnovno poenostavljanje izrazov. Tukaj se je pa, to je zdaj v resnici bolj nek spisek funkcij, ki bi se lahko uporabljale. In na takem mestu, ne, mislim, da vam ChatGPT, aha, ta računalnik je prestar, da bi imel tako ChatGPT. Na takem mestu mislim, da vam bo prav prišel. Zdaj se moram pa še prijavljati. Matematika ima, ne vem, par tisoč funkcij vgrajenih. Zdaj nimate nobene šanse, da vse veste na pamet. Ja? Nekatere, bolj pogoste, so tukaj zbrane. A ne? Pa jih poglejmo. Ampak potem, če zares nekaj iščete, ne? Rečete, no, da se jaz prebijam do tega ChatGPT-ja. Ok, pa seveda, zdaj bo to šlo na video, vse, kar sem se jaz le pogovarjal, super. Ok, no. How do I compute zeros of solutions of an equation in mathematica? Show me a simple example. Ne? To je po moje za tako stvar, to bi mogli delati. Ne? Recimo, kako se to reši, to se tako reši, to ne bo falilo. Ne? Pol pa, če hočete kaj bolj pamet, pa kaj bolj tackega, mogoče bolj kompleksnega, ne, lahko rečete, kako se faktorizira. To bo, po moje bi moral ChatGPT za to delati boljše, kakor pa da brskate po dokumentaciji. Ampak kljub temu, tukaj so zdaj zbrane nekatere funkcije. Poglejmo. Factor faktorizira. Expand je obratno kot faktor, vse nazaj ven zmnoži. Faktorizacija dela precej dobro in zna faktorizirati komplicirane primere. Ja? Pa imate pa take. Imam ulomek, pa ga hočem združiti. Kako se to naredi? No, to je pa together. Together bo združil ulomke. In zdaj, recimo, da bi rad jaz nekaj z ulomkom naredil, ali pa bi rad želel bi vedeti, kaj vse se še da delati na temo together,
Grem na Together, pritisnem F1, dobim dokumentacijo za Together. In bo tukaj pisal, kaj vse se da delati. Predvsem pa imam pol see also. Vidite, apart, cancel, collect, factor. Tako se lahko znajdem. Če znam, če vem za eno funkcijo v zvezi z lomki, jo grem pogledat, pa pod see also bo kaj drugega. Recimo gremo pogledat, kaj dela apart. In sam tukaj greste pogledat, kaj je apart. Apart od ena ulomljeno z ena plus x narazen daje, obratno dela, ne? Pa zdaj bi bilo morali prebrati dokumentacijo, da bi videli, kaj pravzaprav počne. To sem zdaj tako na brzino pogledal. Cancel, upam, da tudi cancel, upam, da krajša. Ja, cancel out common factors. Se pravi, če gremo v x kvadrat minus 1 vlomljeno z x minus 1, to je to. Če gremo tukaj pokrajšati, dobimo to. Aha, to je mogoče dobro razumeti, to je ena taka notacija. Procent pomeni prejšnji rezultat, se pravi. Jaz zračunam to, kernel mi reče to. Pa bi pa rad s tem naprej nekaj naredil, lahko temu rečem procent in to pomeni prejšnji rezultat. Imate pa še eno varianto, da vam tole pokažem. Recimo, da sem nekaj zračunal. Zračunal sem x na kvadrat krat sinus x dx. In sem dobil nek rezultat. In zdaj bi rad s tem rezultatom nekaj naredil. Recimo, da bi ga rad kvadriral. Lahko rečem procent na kvadrat, pa se bo kvadriral. Ja? Lahko pa tudi ga skopiram. Recimo, da ga hočem skopirati. Takole, to sem zračunal in zdaj sem tukaj in bi rad recimo nekaj s tem naredil. Kaj pa vem, odvajal ali pa integriral, ja, odvajal nazaj recimo. In zdaj bi rad, zdaj lahko bi na tem mestu rekel procent. Ampak lahko pritisnem po moje to prvo ali control ali pa option L, pa dobim prejšnji input, če rečem L, dobim prejšnji input, če pa dobim veliki L, command, kaj je to prvo, Ctrl-Shift-L bi moral biti, dobim pa rezultat, to je tudi koristno vedeti, Ctrl-Shift-L, vam not skopira ta zadnji rezultat, ta zna biti koristna. Dobro, kaj se še da delati? Da se poenostavljati izraze, pri izrazih, pri poenostavljanju izrazov je nekako dobro vedeti, da imate dve možnosti. Ena je simplify, to je ena starejša funkcija, ki dela malo hitrej, pa zna nekaj delati, pa zna nekaj poenostavljati, pa imate pa full simplify. A ja, pa še tole bi povedal, lejte. Takole tipkati simplify je zoprno. Matematika ima v resnici dva načina, kako lahko funkcijo uporabim. Lahko napišem f od x, lahko pa napišem x slash slash f. To je čist isto. To pomeni, na x uporabi f. In dobim f od x. In pogosto je bolj pregledno, če te funkcije, s katerimi manipuliram, izraze pišem v zadi. Se pravi, ljudje v matematiki pogosto tako pišejo. Napišejo, neki pa pa rečejo, no, zdaj pa to poenostav. Ali pa ne, neki naredijo, recimo. Ne, ali pa tole, ne, dej together, ne, da jih skupi. Ne? Dobro. Kako se ponostavi koren iz x kvadrat? To sem imel pa glih s sinom, ki je v 9. razredu in zdaj imajo te korene potence, ne, in tako vsakeč na to finto padu, ne, do zdaj, ne. Zdaj mislim, upam, da se zdaj sem ga že 4-krat vprašal, upam, da se zdaj zapomnil, ne. Koren iz x kvadrat je x. To je tako ful. Ne, rečejo, koliko je koren iz x kvadrat? X, pa rečeš, kaj pa če x minus 3? Koren iz 9, ja. Se pravi, ali je matematika toliko pametna, da ve, kako poenostaviti koren iz x kvadrat? Ne, zakaj pa ne? Zato, ker matematika načeloma dela s kompleksnimi števili. V kompleksnih številih imate pa sploh težave z nekimi rezi, pa s tem, da je koren večlična funkcija, in pa tam enostavno ne morete tako delati. Tam ne velja, da je koren iz x iz kvadrat, da bo to kar absolutno, ne deluje tako. Tako da, zaradi tega, ker je to v kompleksnih številih, ne deluje. No, obstaja pa še bolj pameten simplify, ki se mu reče full simplify, ampak je tudi počasnejši. In ta tudi nima kaj za narediti s tem, ker ne ve, ker reče x je kompleksno število, nič pameten ga ne moramo narediti. Da se mu pa dopovedati, recimo, da se mu pa dopovedati, rečete, da se mu opcijo, ko funkcijo kličete, lahko poveste funkcijo, pa tukaj tako naštevate ene stvari,
Tako da pišete, to je pravzaprav formalno gledano, je to prepisovalno pravilo, ampak temu se reče opcijski parameter. Rečeš assumptions in poveš, kaj je znanega. Recimo tukaj piše, da je znano, da je x element realnih števil. Kaj bo pa zdaj rekel? Zdaj pa rekel absolutno x. Zdaj pa je prav. Lahko tudi rečete pod predpostavko, da je x manjši od nič. Pa bo rekel, pol je pa minus x. Ali pa pod predpostavko, da je x večji od nič. Pa bo rekel x. Kaj pa, če mu rečem pod predpostavko, da je x večji od 5? Še zmeraj zna delati. Tako da ene stvari pač delujejo. Ne? Pa se pa seveda ne. Lahko začnemo zezati, pa tukaj napišemo x minus y, x je večji od 5, y je pa manjši od 3. Zdaj pa treba razmišljati. Če je x večji od 5, pa y manjši od 3. A je pol x minus y, a se da predznak povedati od x minus y? Pozitiven. Se pravi, če je zadost pameten ta full simplify, bo zdaj odgovoril z x minus y. Kaj pa, če rečem x je manjši od 5? Kaj pa, če rečem x je 5? Vidite, koliko je pameten. Ok. X, tak. Zdaj pa ne, zna. Dobro, to je simplify, se pravi, pri simplify imamo simplify, full simplify, pa full simplify je pameten. Pa imate linearno algebro. Vektorje se piše kot sezname koordinat. Matrike se piše po vrsticah. Se pravi, to je isto kot to. Po vrsticah je podano. Seznam, seznamov in v seznamih notranjih so vrstice. Kako sem to natipkal, to tabelo? S kje je ta tabela prišla? Matrika. A je, pa tlele brskam potem, pa vidite, tle odkrijem, da nekaj, kar zgleda kot matrika in kliknem gor. Ok, zdaj bi bilo pa dobro vedeti, kako se vrstica doda. Kako pa to zvem, kako se vrstica doda? Insert. Pa tle nekaj časa gledam. Matrix. Aha. Add row je control return. Add column je pa control vejca. Kar je nekako smiselno, ne? Return dodaja nove vrstice, vejca pa dela nove Zdaj pa lahko stabi sem pa tja, stabom skačem sem pa tja, pa dobivam. Ok. Kako se množi? Vektorje pa matrike se množi z operacijo pika. Pika je operacija, ki množi. To je zdaj matrika uporabljena na vektorju. Če dam dva vektorja, a deluje, probajmo to, 1, 2, 3, pika, uv, dvojni v, kaj se bo zgodilo? Ne. Prav, to se pa ne da. Pa še nekaj se je zgodilo. A vidite, kaj sta u pa v črne barve? Ja? Ok, koliko je u? Koliko je v? Koliko je pa dvojni v? V je malo sumljiv. Ker je ena, nič, dva. In tako se zgodi, da imam napako k neki črne barve. Ne vem, zakaj je u črne barve. A smo u kdaj definirali zgoraj? Aha. Clear all u. Tako. A ja, recimo, da hočete vedeti definicijo. Rečete, u, kaj pa je? Lahko rečete, vprašaj v, pa vam pove definicijo. V je to. Dobro. Matriko lahko transponiramo. Če želimo videti matriko v lepši obliki, rečemo, da jo hočemo videti v matrix form in zdaj že razumemo, da to pomeni, da smo samo funkcijo matrix form uporabili. Ja? Ali pa inverz matrike A se da dobiti, pa determinanto, pa lastne vrednosti, kaj bi dali na kolokviju za to. Ja? Pa lahko gledate, aha, to je pa zdaj malo sumljivo, tukaj se nič ne vidi, kaj je to, poglejmo. Tukaj so neki taki zelo čudni odgovori. Zakaj? Dajmo se predstavljati. To je matrika velikosti 3x3. Se pravi, če greste računati lastne vrednosti, morate rešiti, kakšno enačbo, kjer je stopne bo. Stopne, tretje stopne. Enačba tretje stopne ima lahko precej grde rešitve in namesto, da bi tiste full ekstra grde rešitve matematika probala z njimi delati, pa matematika ima ugrajeno. Recimo, če rečem,
reši x na 5 plus 3x plus 1 je nič po x. Ima tukaj ugrajen to, da zna, čakaj, vam bom pokazal, kako pride, tole funkcijo ima ugrajeno, root. In to tako preberete, mogoče ne bi se zdaj, to je ta ista enačba napisana v taki zelo nečetljivi obliki, pa pa piše tukaj, da hočemo prvi, drugi, tretji, četrti, pa peti koren tega. In zakaj tako dela? Zato, ker potem zna računati egzaktno s temi rešitvami. To niso približne rešitve, ampak zna delati z egzaktno z rešitvami polinomov poljubne stopnje. Kako se reče številom, ki jih dobimo kot rešitve polinomov s celoštevilskimi koeficienti, recimo takimi. To je polinom, ki ima cela števila za koeficiente in če njegove rešitve so posebna vrsta, rešitve takih polinomov so posebna števila, ki se imenujejo. Ok, imamo cela števila, to imajo v osnovni šoli, pa racionalna števila, pa to imajo v osnovni šoli, a je potem še kaj naprej za racionalnimi. Algebraična, ja, kaj pa so algebraična? Ta. Lih ta, ja. Se pravi, matematika zna delati egzaktno z algebraičnimi števili. To je pa že precej komplicirana stvar, to ni nekaj, kar bi jaz recimo nekomu dal za diplomo za naprogramirati. Je bolj kompliciran kot tok. Lahko pa, imate pa funkcijo n, ki pomeni samo numerična aproksimacija in če jo uporabite, se bo vse numerično zračunalo. Ok, tlele imamo še eno matriko, že jo, a nimamo do dveh. Ja. Dobro, a mogoče, to je, če je to matrika 3x3, evo, to boste pa dobili na magistrskem izpitu. Če imam tako matriko 3x3, pa si jo predstavljam, da je to neka transformacija R na 3 v R na 3. A bi se dali povedati, kakšna? Ja, se pravi, če pogledamo puno pod matriko 2x2, ja, ima determinanto koliko? Kosinus t na kvadrat plus sinus t na kvadrat, se pravi, to je 1, ker ima determinanto 1, je to neka transformacija, ki ohranja razdalje. Ja, in orientacijo. In deluje samo v podravnini xy, ker je pod matrika. Kaj pa se na osi z dogaja? Množi se z razteg za konstanto y. Tukaj je nekdo zelo čudno ime za konstanto si izbral, da je se reče y. Ampak ideja je, to je to. Ja? Dobro. Lejte, jaz zdaj ne morem iti čez vse to. Ni šans. Mislim, bomo umrli bomo. Ja? To si pogledate. Ko boste rabili, lahko pogledate sem not, lahko vprašate ChatGPT, lahko googlate. V glavnem najdete. Če se boste z nekimi integrali, recimo, da se boste ukvarjali z diferencialnimi enačbami, a ne, pol se pač ni tako grozen pol ure brati tutorial. Aha, to vam lahko pokažem. Lejte, ko greste v dokumentacijo, recimo, da vi nekako z Googlom najdete, da DSolve je zato, da se uporablja, da se diferencialne enačbe rešuje. Potem imate tukaj spodi pod C also, če malo pogledate, imate tutoriale. In imate kar tutorial za diferencialne enačbe, recimo, da imate vi projekte z diferencialnih enačb, kliknete kle gor in vas pelje čez nek tutorial, koliko je tega tutoriala, poglejmo. Velik ga je, ne? Ok, ga je velik, ne? Ampak po drugi strani, ne? Mislim, to po moje pol, več kot pol ure dvoma, da rabite za vse to, ne? In si malo preberete in se orientirate. Tako da jaz se bom tudi seveda na vas zanašal, ker niste več taki mali, ne? Da znate tudi kaj sami poiskati, ali pa vsaj vprašati, ja? Mogoče pri enačbah se ustavimo za trenutek. Poglejte, tole vam še pokažem. Ko rešite enačbo, recimo tukaj le imamo, solve, reši eno enačbo po x-u, tole, poglejte, zakaj je takole output? Aha, zdaj ta enačba, to je taka butasta, dajmo lepšo eno rešitev, da bomo lepo rešitev imeli tako. Zakaj je tako rešitev podana? Kako to preberem? Najprej, to je seznam vseh rešitev. Ja? In koliko je rešitev? Dve. Tukaj je prva, tukaj je pa druga. A vidite, da vam je matematika te dve rešitvi podala kot prepisovalna pravila? Se pravi, matematika poda rešitve z prepisovalnimi pravili. Zakaj je to dober? Ker je na ta način najlažje zdaj te rešitve nekam ustaviti. Recimo, da imate takole nalogo.
Izračunaj vrednost izraza x plus 2 na kvadrat pri pogoju, da je x kvadrat minus 4x plus 1 enako nič. To je lahko naloga, to je lahko naloga v srednji šoli. Ne? Izračunaj vrednost tega izraza pri tem pogoju. Kaj pričakujete? Ja, da bomo enačbo rešili, pa vsako rešitev stavili noter, pa izračunali, kaj bomo naredili. Ja, kako se pa to naredi? Tako, korak 1, enačbo rešimo. Dobimo dve rešitvi. In zdaj, če jaz uporabim tukaj le prepisovalno pravilo, to sicer je seznam prepisovalnih pravil, bo enostavno matematika je tako pametna, da bo rekla, aha, zihar hočeš sacega od njih uporabiti, pa ti dam seznam možnosti. Tako. Odgovori so, pa je ustavila nekaj za x not, obe rešitvi. Če rečem pa še simplify, sem pa nalogo rešil. Se ne da boljš? Ne. Matematiki se zdi, da je zdaj odgovor to najboljši, kar ga zna narediti. Ne vem, zakaj on ga ta drugega noče razširiti. Reševati zna tudi tako seveda, da so parametri. Če imate noter a, b, pa c, a moramo paziti kaj na barvo a pa b, ja? Aha, kaj pa je a? A je ta seznam, to bo čuden. Clear all a pa b. Jaz lahko rešujem tako, da imam not parametre, ne? In pol pač kar naredi. To smo že videli, da ta da take čudne, root. Pol imate tudi nsolve, ki avtomatično dela numerično, pa vam pove numerične rešitve. Lahko imate pa več spremenljivk, recimo tole. Kaj je to? Kaj je to geometrijsko gledano? Kaj je pa to geometrijsko gledano? Krožnica je bil odgovor, ja, kaj pa je to? Hiperbola. Če rešim ta sistem, kaj sem zračunal? Presek, krožnice pa hiperbole. Koliko rešitev pričakujem? 4, da vidimo. Pa so 4, ne? Ja. Pol imate tudi linearne rešitve, lahko rešujete take stvari. Dobro. Imamo še minutko. Tukaj le imate, gdemo sam pogled, kaj vse se da delati. Okay? To bo, tega bomo še veliko delali. Da se risati grafe funkcij, surprise, surprise. Da se risati fancy grafe funkcij, da nastavite. To je mogoče dobro vedeti. Ne? Tukaj le sem povedal tri funkcije, pa območje, pa sem pa nastavljal neke stvari. Ja? Kje, kako vem, kaj nastavljati? Kliknem na plot, pritisnem F1 in potem klikam po scrollam, po details, bo pisal, kaj vse se da narediti. Kje so? Ok, vse živo se da narediti, dobro. Res se da veliko narediti. In potem bodo tudi primeri. Kje so pa primeri? Evo, tle so zdaj primeri, ne? Tako, ali pa tako, ali pa tako, pa najdete tizga, ki vam ne všeč, pa pot izhajate iz njega. Ok, lahko tabeliram. Rečem, nariš potence x-a v en graf. Da se risati ploskve. In pa lahko plosko zagrabam, se to že veste, ne? To se spomnite, ste videli, da je. Seveda delati razne stvari. Ok. Da se risati implicitne funkcije. No. Evo. Tako da rišete bodi si gostoto funkcije, konture lahko rišete samo enostopno, lahko rišete vektorska polja, rišem gradient od nečesa, vektorska polja, lahko rišete, vse živo se da delati. Lahko delate export slikc in dobivate fajle. To mislim, da boste mogoče pri programskem premium pouku bi to bolj prošlo. In potem imate seveda tudi like in telesa. Recimo, lahko narišem krožnice, črte, lahko rišem tridimenzionalna dreves, tridimenzionalne zadeve, lahko tudi dvodimenzionalne v prostoru, kot je ta trikotnik. V resnici se bomo čez prakso več naučili, kot da zdaj vi mene tle gledate. Lahko samo pogledamo, kaj boste delali naslednjič na vajah. To je jutar, ki je ta safari. A nisem imel nekje odprtega okrenčka, aha, tlele. Hop. Reševali boste maturitetno polo iz matematike, z matematiko. Poglejte, gremo gledajte tole. Ne? Cek, cek, cek. Prva naloga. Konceptni list, nekoč bo prva naloga.
To boste dali v solv, pa se bo kar zgodil. To boste dali v solv, pa se bo kar zgodil. Dobar. Dana je ta funkcija a. Na srečo vam je nekdo povedal, kako se po kosih definira funkcije. Danes, tako da zdaj veste. Ok, nariši graf funkcija, to bo lahko. V koliko točkah seka premica ta premica to zadevo? To bo pa mogoče bolj zanimivo, ne? Ko bo treba znati solve, vprašanje, če zna solve delati s funkcijami, ki so po kosih definirane. Treba malce znajdeti. In tako naprej, in tako naprej. Ok, se vidimo naslednji teden. A znate na Discord pridati vsi? A grabimo. Jaz sem naredil tako, jaz sem tle naredil Discord, ulfmf, predmet je srdg, se imenuje. In kdor, dajmo se zmeniti, da kdor se bo pomujal, a poznate to? No, na ulfmf imate, ta ulfm, zakaj, tle piše ulfmf, tle piše pa omfmf. Ok, na Discordu, tem, ko so vsi predmeti gor, je zdaj tudi predmet srdg in se lahko noter, kdor pride noter, naj reče haj, da vidimo, da smo. Pa če vam je na Discordu ime uno ponev, pa zraven napišite prvič, kako je vaše pravo ime, da bomo vedeli, kdo je kdo. Ok, toliko za enkrat.